Verjamem, da se je v zadnjih letih ozaveščenost ljudi povečala, vendar mislim še vseeno, da imamo tu veliko rezerv. Predvsem mislim na to, da je še vedno veliko preveč nesreč s smrtnim izidom zaradi vožnje pod vplivom alkohola, predvsem mladih, tako da iskreno upam, da bo vsako leto situacija boljša. Poskušam čim manjše konzumirati alkohol. Močno obsojam vožnjo pod vplivom alkohola. Jaz mislim, da vedno se najde kakšna druga oziroma boljša rešitev, kot pa da moraš vinjen sesti za volan. Tako da definitivno bi ob tem primeru poklical mu taksi oziroma nekako drugo prevozno sredstvo, samo da pač dejansko res ne bi on tisti, ki bi vinjen vozil domov. V bistvu tako pravi pregovor z glavo na zabavo. Jaz mislim, da vsi moramo biti odgovorni do sebe in pa do vseh ostalih. Tako da, v bistvu, če vinjen sedeš za volan, ne ogroža samo sebe, ampak tudi vse ostale udeležence v prometu. Tako da res polagam roko na srce, da vedno se najde kakšna boljša rešitev in res ob takšnih situacijah, ko konzumiraš alkohol, ne sedi za volan.